Lepo pozdravljeni še z moje strani. Moje ime je Jerneja Grašič. V univerzitetni knjižnici sem zaposlena v oddelku za informatiko in digitalno knjižnico. Danes je moja tema navajanje virov s pomočjo EndNote. Samo trenutek, da delim ekran. Tako. Upam, da vidite. Ja, v redu, vidimo. Ja, super, hvala. Na začetku bomo malo ponovili osnove navajanja virov, kar vi že sigurno dobro poznate. Se pravi, zakaj citiramo, kako citiramo, kdaj citiramo, ne? Citiramo vedno, kadarkoli uporabimo idejo nekoga drugega, kadarkoli se posebej sklicujemo na delo nekoga drugega. Pri tem so nam danes v veliko pomoč razna orodja, tako da od zdaj naprej ni potrebno več razmišljati, kdaj moramo postaviti vejico, kdaj je vmes presledek, kako zapišemo številko revije. Kje je naslov, poševno in tako naprej. Citiranje je v bistvu zelo pomembno, saj navedeni viri prikazujejo količino gradiva, ki ste ga prebrali, in krepijo vaše delo tako, da vašim idejam dajo zunanjo podporo, se v bistvu vedno gradimo na nečem, kar so drugi že naredili. In pa navedbe so zelo koristne za bralce, ki želijo izvedeti več o vaših idejah in odkot prihajajo. Ne? Pomislite, če vi preberete nek članek, neko gradivo, pa vidite noter neko super idejo, pa ni v redu citirano, vi bi radi izvedeli več o tej ideji, pa ne veste, kam bi šli pogledati, ker ni navedeno. Oziroma je tako slabo navedeno, da vi tega citata potem ne najdete. In pa zelo pomemben razlog za citiranje je seveda tudi, da se izognete obtožbam o plagiatorstvu. Sami veste, da vsa zaključna dela na naši univerzi so pregledana s strani detektorja podobnih vsebin, prav tako tudi seminarske naloge študentov, ki se oddajajo v sistem Moodle. Tako da je treba biti res pazljiv. To smo zdaj tako. Pomembno pri navajanju virov pa je, tudi če vi uporabljate orodja ali pa ne uporabljate orodja, najbolj pomembni stvari sta seveda doslednost in pa vrednotenje virov. Na, o tem vrednotenju ste vi danes že kar nekaj slišali, nekaj še boste. Seveda, to je zelo pomembno zato, ker v bistvu, če mi nismo dosledni pri citiranju, če nismo dosledni tudi pri vnašanju metapodatkov v orodje za citiranje, bo potem v našem izdelku napaka. Ne? Vse, kar imamo v seznamu virov na koncu našega izdelka, našega zaključnega dela, članka, karkoli, mora biti tudi citirano med besedilom in obratno. Ne? In pa pazljivi moramo biti in dosledni pri uporabi enega citatnega sloga. Ne? Citatnih slogov je ogromno in pri enem pisnem izdelku se moramo držati tistega predpisanega, včasih si ga lahko tudi sami izberemo. Je pa narobe, če imamo prvih 5 strani citiranih v enem slogu, drugih 5 strani pa v drugem. Če je v dokumentu več slogov, je navajanje virov, je to lahko tudi znak, da gre za prepisovanje. Ne? Če recimo kdo kakšne dele prekopira, ni pazljiv na slog citiranja, in prekopira vse, ne, tudi slog citiranja, ki pa je lahko zelo drugačen kot vse ostalo v tem dokumentu in to je potem lahko znak tudi za mentorja, da nekaj ni v redu.
O vrednotenju bi zdaj na te točke v bistvu povedala samo to na kratko, da vsi viri niso enako dobri, ne, to sami veste. Znanstvena dela morajo biti recenzirana, ni vse v redu, kar nam Google ponudi. Sem pripravila za vas zdaj tukaj en primer tega. To je pač en članek, ki se na spletu predstavlja kot znanstveni članek. Zdaj pa vas prosim, da malo pogledate tale abstrakt, avtorje in malo sami, vsak pri sebi, vam dala minutko, da malo premislite, kaj vi tu vidite. Zakaj gre tukaj? Ne, celega članka nisem skopirala, tukaj imate samo začetek pa konec. Vides je kot neke znanstvene revije, ampak seveda to ni. Ne. In ravno pri takšnih primerih, kjer mi hitro vidimo kot na tem tukaj, da nekaj ni v redu, lahko pokažemo, da kako zelo pomembna je evalvacija virov. Ne? Tukaj gre za na znanstven način opisano epizodo serije Star Trek. Verjamem, da vas nekaj med vami to serijo sigurno pozna. Ta članek opisuje, kako je slabo za ljudi, če bi potovali s hitrostjo Warp 10, ker bi se potem spremenili v neke kuščarje, mislim da. Seveda takšno vsebino hitro opazimo. Ne? Tudi tu v tem primeru hitro opazimo afiliacijo, ne? Starfleet Academy. Vidite tudi, da avtorje, ne? To so vsi liki iz te serije. Tukaj res hitro vidimo, da nekaj ni vredno. Zdaj pa si predstavljate, da vi pogooglate, dobite nek članek z vašega področja, tam pa ne boste tako hitro videli, ne, če je vredu ali ni vredu. Se potem lahko zgodi, da članek v bistvu ne bo vredu, da ni recenziran, da je notri kakšna napaka, vi pa boste to v vašem zaključnem delu citirali. Ne. In ko imate vi to v vašem zaključnem delu, je gori vaše ime, tisto je vedno noter, vedno lahko to vsak vidi, tako da je že z tega stališča evalvacija zelo, zelo pomembna. Ne? Je pa res, da se nam takšna nezgoda lahko zgodi visoko komorkoli. Pred leti je recimo tale satirični časopis The Onion oznanil, da je Kim Jong-un najbolj seksi moški leto. To besedilo je povzel kitajski medij, se pravi online različica kitajske komunistične partije. To nezgodo so seveda opazili tudi drugi. Ne? To se je pojavilo v Guardianu, CNN-u, vsi znani svetovni mediji so opozorili na to nezgodo. To ni fajn, če se nam kaj takega zgodi. Tako da, če ne bomo dosledni in ne bomo znali pravilno ovrednotiti virov, nam nobeno orodje za navajanje virov ne bo pomagalo. Ne? Človek je tisti, ki določi, ki izbere vir, ki potem meta podatke o tem viru shrani in citira. Na srečo ne rabimo tega več delati sami, peš, kot sem rekla, ni potrebno več vedeti, kje je dvopičje, kdaj je podpičje, kje je presledek, katere elemente uporabimo.
zato so že nekaj let nam na voljo orodja za navajanje virov. Ta orodja za navajanje virov in organizacijo referenc postajajo tudi vedno boljša, vedno več nam omogočajo. Zdaj to niso več samo orodja, s katerimi bi citirali, ampak so to tudi orodja, s katerimi se lahko povezujemo z drugimi soavtorji. V ta orodja lahko zapisujemo tudi naše zapiske, shranjujemo celotna besedila člankov, tako da imamo v bistvu vse zbrano na enem mestu. Najbolj znana orodja v tem trenutku so EndNote, ki ima tudi spletno različico, Zotero, prosto dostopno, Citavi so razvili v Švici, Wisdom v Veliki Britaniji, Mendeley, RefWorks, res jih je ogromno, tako da v bistvu, če niste z enim zadovoljni, lahko še vedno poskusite katerega drugega. Res pa je, da ni vse brezplačno. Pri nas na univerzi je študentom in zaposlenim na voljo orodje EndNote, ki v bistvu, ker je univerza to plačala, imajo študenti zaposleni na voljo vse funkcije, tako da ni omejitve pri prostoru, razen omejitev je edino pač vaš prostor na disku. Ne? Za namestitev za namestitev se lahko dogovorite pri nas v knjižnici, striktno na mailu podpora.ukm@um.si ali pa pri vašem IKT koordinatorju na fakulteti. S tem, da je ravno v teh zadnjih dveh, treh dneh prišlo do velike spremembe, namreč ponudnik je izdal čisto novo verzijo orodja EndNote, imenuje se EndNote 20. EndNote 20 je izdal za enkrat samo za verzijo Windows 10. Verzija za Mac-e bo predvidoma dostopna decembra. Tako da tisti, ki imate Mac-e in se boste oglasili pri nas, boste še zaenkrat dobili prejšnjo verzijo, ki se imenuje EndNote X9. Prav tako boste dobili EndNote X9, če imate starejši Windows operacijski sistem kot Windows 10. Se pa v teh dneh pripravlja tudi distribucija te nove verzije EndNote 20, tako da boste imeli možnost namestitve orodja najnovejše verzije pri IKT koordinatorjih na fakultetah. Ne? Zdaj trenutno imajo IKT koordinatorji samo EndNote X9. In ker je zdaj prišla ta sprememba, sem se odločila, da za potrebe tega predavanja malo pokažem eno in drugo verzijo. Upam, da vas ne bom preveč zmedla. Če bo karkoli, potem napišite v chat, pa bomo odgovorili. Če pa tudi pozneje, ko boste delali s tem orodjem, kajti če danes prvič vidite to orodje, boste mogoče boste dobili malo dosti informacij in boste imeli potem več vprašanj, ko boste dejansko poskusili to uporabljati. EndNote kot tudi druga ta orodja omogočajo torej zbiranje informacij iz elektronskih, tradicionalnih virov skupaj s celotnimi besedili, organizacijo referenc po lastnih potrebah, lahko tudi omogoča posodabljanje metapodatkov glede na zapise v spletnih bazah, omogočajo oblikovanje referenc, bibliografije, omogočajo izvoz anotirane bibliografije, se pravi, da imate na enem seznamu
vaš seznam gradiva, ki ga boste uporabili in zraven vaši kratki zapiski. Omogoča tudi eno super stvar, se pravi iskanje primerne revije za objavo članka. Lahko ga sinhronizirate z spletno različico EndNote Basic in ga uporabljate na več napravah. In pa lahko potem tudi delite vaše skupine oziroma mape in, ali pa kar celotno knjižnico. Omogoča uporabo tudi več kot 7000 citatnih slogov. Dan bo sigurno pravi. Tu pa zdaj na proslonici že vidite, kako začeti. Zdaj razlika med EndNote X9 in EndNote 20 je v večini bolj v ozadju in v samem poteku uporabe orodja, se pravi, funkcionalnosti so več ali manj podobne. V ozadju se je izboljšalo recimo iskanje duplikatov in pa gumbi so razporejeni za delo z orodjem na bolj uporabniku prijazen način. V X9 verziji so mogoče malo na takšnih mestih, ko večini uporabnikov ni najbolj logično in včasih si moral kar iskati stvari, da si jih našel. Pri EndNote 20 pa je to zdaj čisto, je to bolj enostavno. Funkcionalnosti pa so za enkrat podobna. Verjamem pa, da bojo EndNote 20 tudi še posodabljali, tako da vam svetujem, da tisti, ki si lahko, da si pridobite najnovejšo verzijo orodja. Pri vsaki namestitvi je potrebno najprej seveda ustvariti eno knjižnico, ne? Ker če mi nimamo knjižnice, kamor bi mi reference shranjevali, potem nam to nič ne koristi. Knjižnic lahko imamo več, se pa priporoča sploh za začetnike, da imate eno, da ne pride do zmede. Ne? V EndNote X9 knjižnico odprete, kreirate tako, da greste na File in izberete New in potem se odpre okno za shranjevanje knjižnice. Pri EndNote 20 je to malo drugače. Že ko namestite orodje, vas eno okno pozove, ali želite odpreti obstoječo knjižnico ali pa kreirati novo in lahko zopet shranite knjižnico na vaš disk. Knjižnico morate shraniti na disk, ne v nek oblak, kajti če vi shranite, kreirate knjižnico v nekem oblaku, se bo v določenem času ta, ko narečem, pokvarila in ne bo uporabna. Tako da vedno si shranjujte na disk. Pa še primer knjižnice X9. Tu zgore imate te ikone, ima tudi na levi strani imate tudi tele skupine oziroma mape, v katere si lahko reference shranite in na sredinskem oknu so potem te reference, ki so shranjene v neki določeni skupini, prikazane. Tukaj v tem imamo recimo seznam vseh referenc, kar imam tu tukaj označeno. Naslednje okence tukaj je razdeljeno na tri dele, imate reference, preview pa attached PDF. Se pravi, vedno, ko je neka referenca označena v X9, vidim, da sem se zmotila v naslovu, se opravičujem, to je X9 verzija na 20. Tukaj imamo označeno referenco, grem nazaj, vidite potem pod zavihkom reference meta podatke tega vira, ne? Se pravi, vidite, da nimam vsega dopolnjenega,
zato je tako pomemben človeški faktor. Ne? Ker vi karkoli boste vi prenesli v orodje za citiranje, samo te podatke bo orodje lahko uporabilo pri citiranju, ko boste pisali vaš izdelek. Ne? Nič druga. In če vam bo podatki manjkali oziroma bodo napačni, bo orodje ravnalo v skladu s temi informacijami, ki jih ima. In če tu ne bo v redu stvar, potem tudi citat na koncu ne bo v redu. Ne? Tako da imamo tu meta podatke. Tukaj vidite lahko preview, se pravi, v tem se vam odpre predogled sloga citiranja, kako bo izgledalo v vašem izdelku in pa zraven je lahko priponka celotnega besedila vašega vira. Ne? Tako, to je zdaj EndNote X9. V novi verziji so vmesnik čisto spremenili, zdaj malo bolj modern, več stvari je podarjenih. Tukaj je pa še osnova vedno ista. Ne? Na levi strani so skupine oziroma mape, te si lahko poljubno kreirate, to je glede na vaše potrebe. Ne? Lahko imate, ne vem, za vsako poglavje v zaključnem delu svojo mapo ali pa imate mogoče glede na projekte, imate eno mapo za zaključno delo, eno za kak članek, to je čisto odvisno od vas. Eno referenco, recimo, lahko imate tudi v več mapah, tako da skoraj da tu ni omejitev. Omejitev je le vaš prostor na disku. Ne? Se pravi, koliko prostora imate vi sami na svojem računalniku, to je omejitev. Enako kot v X9 imate, ko vidite tukaj označen en vir, in na desni strani vidite podatke o tem viru, ampak s to razliko, da pri X9 imate slog navajanja čist na drugem koncu in včasih kar pozabiš na njega, tu pa te že kar opominja in lahko bistvo vsak hitro vidi, kako bo označen vir bil citiran v pri tem slogu citiranja, ki smo ga izbrali v končnem besedilu. Ne, lahko pa tudi ta citat, recimo, če želite koga na hitro opomniti, ne vem, na nek fajn članek, ki ste ga našli, kliknete na tale gumb Copy Citation in ga skopirate v mail pa pošljete. Tudi nova verzija seveda omogoča, enako kot X9, spremembo dopolnjevanje meta podatkov. V zavihku summary vidite kratek povzetek, v zavihku edit pa lahko te podatke seveda urejate. Ne? Zraven pa je tudi prostor za priponko, lahko jih imate tudi več, ne samo eno, kjer imate zraven pripeto celotno besedilo vašega vira. Ne? Tako da vi, ko boste za vaše zaključno delo iskali gradivo, lahko shranite v orodje meta podatke o tem gradivu in pa celotno besedilo, tako da potem, ko boste enkrat začeli pisati, prve delovne verzije vašega zaključnega dela, imate tukaj že vse zbrano, ne rabite brskati v eni mapi za eno stvar, v drugi mapi za drugo stvar, vse imate tukaj na enem mestu. Vnos seveda je lahko avtomatski ali pa na temu rečem ročen, se pravi, vi sami lahko vpišete novo referenco, ampak to jaz v bistvu niti ne priporočam, zato ker več možnosti za napake pa neko delo je, ki ga bi v bistvu ne rabimo narediti, ker dan danes je redko gradivo, ki ni vse v nekem knjižničnem katalogu, ki omogoča prenos podatkov ali pa v nekem elektronskem viru, kjer lahko podatke vsaj delno prenesemo, če ne vse. Ne? Ampak pri vsakem prenosu moramo res biti pazljivi, da se podatki pravilno prenesejo. Napak ni veliko, ampak ko so, je dobro, da jih vidimo, pa hitro popravimo, kajti napako bomo prej videli, takrat, ko bomo mi vnašali reference v orodje, kot pa takrat, ko bomo že pisali pa citirali v našem Wordovem dokumentu. Pri
vnosu referenc ročno, pa vas moram opozoriti, da morate biti pozorni ne samo tudi na to, da pravilno podatke vnesete, morate biti pozorni tudi, da pravilno označite tip reference. Ne? Kajti knjiga se drugače citira, kot pa recimo, ne vem, objava na Facebooku ali pa elektronski članek. Vsak tip gradiva ima svoje zakonitosti pri navajanju in vsak slog navajanja virov potem določa te zakonitosti. Ne? EndNote, kot sem rekla, podpira 7000, več kot 7000 slogov navajanja virov. V samem orodju jih je noter shranjenih nekje okoli 500. Če pa želite kakšnega dodatnega, pa greste preko zavihka Help v EndNote Output Styles, to je njihova knjižnica teh slogov citiranja in si ga sami shranite v vaš EndNote. Lahko se vam tudi zgodi, da noben slog citiranja ne bo pravi. V tem primeru vam svetujem, da če boste ta slog citiranja, če veste, da ga boste uporabili samo enkrat in nikoli več, da poiščete nek zelo podoben slog navajanja virov in uporabite tega, potem pa ročno stvari na koncu popravite. Če pa veste, da boste nek slog, ki ga ni nikjer, še, če veste, da ga boste pogosto uporabljali, pa EndNote omogoča tudi kreacijo lastnega sloga. Ne? Ampak je to kar precej zapleten proces. Tukaj pa pri tem morate biti pa še dosti bolj pazljivi, ker vi v bistvu potem noter vpisujete pravila, po kakšnih pravilih bi se naj vsi tipi gradiva navajali. Ne? In tu pa potem morate biti res dosti bolj pazljivi, ker je tudi dosti večja verjetnost za napake. Na tem mestu bi še omenila, pa naj gre to za vnos meta podatkov, ročni ali avtomatski, da v polju za avtorja izpišete celotno ime korporacije, če gre za organizacijo, se pravi samo za primer organizacije, zdaj to pravim, mora biti celotno ime in na koncu vejica. Ne, tako, da bi bilo recimo v primeru Univerzitetne knjižnice Maribor, boste v polje za avtorja izpisali celotno ime, Univerzitetna knjižnica Maribor in vejca. Samo tako, takšen način je pravilen, da bo orodje citiralo gradivo, katerega avtor je neka organizacija pravilno. Če mi ne izpišemo celotnega imena in ne damo vejce na koncu, on besede premeša, ker misli, da gre za, v bistvu, za osebo. In potem pride ven malo hecno ime, ki ni ničemor podobno, tako da to res pazite. Ta napotek je že marsikomu prišel prav in si poskusite to zapomniti. Da ne boste presenečeni, če boste imeli potem kakšno ime organizacije v viru kot avtorja, pa bo citirano čisto napačno. Ne? To ni potem napaka v orodju, ampak pač napaka pri vnosu meta podatkov. EndNote 20 in X9 omogočata, kot sem rekla, vnos tudi celotnega besedila. Tak je primer v EndNote X9, nekih drugih funkcionalnosti, ko boljši izgled bolj v 20 kini. Omogoča se pravi delanje zapiskov, lahko pišete zraven komentarje, besedilo lahko prečrtate, podčrtate, označite. Tak opremljen PDF dokument potem lahko tudi si pošljete po elektronski pošti, si ga sprintate, pač odvisno od vaših potreb. Ne? Tudi, če vas te opombe motijo, jih lahko tudi začasno skrijete,
Recimo, tako kot imamo tukaj, imate eno funkcijo show notes markup ali pa hide notes markup, tako da lahko to tudi, če vas kdaj potem to zmoti, te vaše zapiske, notičke tudi skrijete, ampak jih ne izgubite. Ne? To je zdaj, vidite na proslonici primer celotnega besedila v EndNote 20. Omenila sem tudi še posodobitev meta podatkov in pa iskanje celotnega besedila. Ne? EndNote, obedve verziji X20 in X9, se upravičujem, in 20 omogočata posodobitev meta podatkov pa iskanje celotnega besedila. S tem, da sta te funkciji v novejši različici seveda dosti boljši, več najdeta. Gre za tale ukaz Find Full Text in pa Find Reference Updates. Verjetno se sprašujete, kdaj bi vam prišel prav ukaz posodobitev meta podatkov. To pride prav v primerih, ko vi recimo dalj časa raziskujete neko temo, sploh za nek takšen projekt, kot je doktorska disertacija. In vi najdete ogromno gradiva, si ga shranite v vaše orodje za citiranje, ampak nekaj izmed tega gradiva še v bistvu v tisku, ne? Ker dan danes internet omogoča tudi, da gradivo v bistvu, da je že vidno, ampak čeprav še ni uradno izšlo, ne? Mogoče je celotno besedilo članka že lahko vidite tudi morda že številko revije, nimate pa strani ali pa tudi še številka revije ni znana, ampak vi si to lahko shranite, ne? In takrat je v bistvu označeno kot v tisku. Pol pa čez nekaj mesecev, ko boste vi pripravljeni začeti pisati nalogo oziroma, ko boste že sred pisanja ali pa boste mogoče celo končali, lahko s to funkcijo preverite, če so se podatki morda posodobili. Ne? Če morda ta članek, ta revija, če še je vedno v tisku ali pa morda že izšla. In če je izšla, ima seveda številko, svojo številko, svoj volumen, članek ima svoje število strani in takrat nam to pride prav, ker v bistvu lahko z enim klikom mi vse reference, ki smo jih uporabili, pregledamo in vidimo, če je kakšna novost. Ne? Program sam ne naredi sprememb brez našega dovoljenja, tako da če tudi bi se zgodilo, da bi program kaj napačno prepoznal, mi teh sprememb ne rabimo sprejeti. Ne? Je pa dobro, da mi to pogledamo in, kot sem rekla, nam pride prav, da lahko avtomatsko posodobimo v bistvu strani članka, podatke o volumnu in tako naprej, brez da bi mi morali za vseh ne vem koliko virov iti gledati nazaj v elektronske vire, če so že mogoče dobili številko, če še vedno v tisku ali še ni v tisku. Ne? Druga funkcija je pa iskanje celotnega besedila. Ne? Ni nekih podatkov še točno, kako to EndNote izvede, ampak se pa z vsako verzijo je ta funkcija vedno boljša, vedno več najde. Se pravi, če vi označite en vir, ali lahko jih je tudi več hkrati in izberete Find Full Text, bo EndNote v ozadju poskušal poiskati celotna besedila. Pri referencah, kjer bo ta besedila, celotna besedila našel, jih bo avtomatsko kar pripel zraven. Tako da boste imeli meta podatke in pa celotna besedila kar skupaj. Ne? Če pa slučajno, kar včasih se tudi zgodi, da celotnega besedila ne najde, pa imamo možnost ročnega vnosa uvoza PDF datoteke. Ne? Tukaj na tej prosonici vidite, na levi strani imate primer
iz EndNote X9, na desni pa EndNote 20. Ne. Pač neke ikone so, vi samo zberete. Pri tale tukaj, tale pušica v X9 je na vrhu ekrana, bolj na levi strani, če imate odprto X9 verzijo, ali pa recimo dodate lahko tudi s klikom na priponko, čisto na desni strani, če imate kakšno referenco odprto, ali pa tukaj v EndNote 20 imate ta gumb v razdelku Summary ali pa tudi v razdelku za urejanje. Ne? Poti je še več, ampak te so najbolj pogoste pri uvažanju in najbolj enostavne tudi pri uvažanju PDF celotnih besedil. Knjižnico oziroma mape, ki jih mi imamo v tej knjižnici, pa lahko delimo seveda tudi z drugimi. To je koristno, če pišemo nek znanstveni članek z kolegi, tako da je ena skupina ljudi. Vsi morajo, pogoje, da vsi uporabljajo EndNote, morajo imeti uporabniška imena. To je elektronski naslov, tega vpišete pod sharing in potem dodelite drugim možnost branja ali pa branja in pisanja. V EndNote 20 je deljenje na levi strani pod možnostjo file, v X9 pa je ikona na prvi strani, tak mislim, da je ena, ko en človek zgleda, zraven je tudi ikona za sledenje spremembam, ki pa je v EndNote 20 se nahaja pod razdelkom Sync status. Sync status je koristen, če ker vi točno vidite, kdo izmed teh ljudi, ki ste jih povabili v svojo knjižnico, je kaj naredil. Ne? Se pravi, če je kdo dodal kaj ali kaj uredil, zato da ne rabite iti vi čez čisto vse reference, pa potem iskati tisto spremembo, v kateri je vam je vaš kolega povedal, oziroma tisti članek, ki vam je povedal, da ga je našel, pa je tak super, da ga je dodal zraven, ker ga boste uporabili pri pisanju vašega članka. Seveda pa, ko vi enkrat delite svojo knjižnico z drugimi sodelavci, s kolegi, to ni ni za stalno, ne? Lahko je, ni pa nujno, te privilegije lahko tudi vedno odvzamete. Eno knjižnico lahko delite z 100 ljudmi, kot sem pa rekla, morajo pa vsi imeti EndNote račun. Drugače to žal ne gre. In pa morate imeti vklopljeno sinhronizacijo z spletno različico orodja. Sinhronizacijo tudi priporočamo zaradi pri uporabi, če uporabljate več, če uporabljate EndNote na več napravah in pa tudi zaradi varnosti. Ne? Tudi, če imate vi, če uporabljate EndNote samo na eni napravi, je fajn, da imate še nekje shranjeno kopijo vaših podatkov, kar je lahko zelo neprijetno, če vi delate eno leto ali pa dve, gradite vašo zbirko, potem pa vam računalnik se pokvari in podatko ne morete dobiti nazaj. Ne, tako da je sinhronizacija tudi z tega stališča zelo koristna. Tako, zdaj pa bom malo pokazala, kako poteka prenos podatkov o gradivu, se pravi meta podatkov iz COBIS-a, iz ScienceDirecta in pa iz Google učenjaka v EndNote. Tu razlik med verzijo X9 in pa EndNote 20 ni. Ne? Potek je popolnoma enak za vse. COBIS je uvedel zdaj v zadnjem času eno novost, tisti, ki mogoče ste že kdaj uporabljali orodje za citiranje,
ste to opazili, včasih je Kobi zahteval, da se vi prijavite v mojo knjižnico, če ste želeli podatke, metapodatke o gradivu prenesti. Zdaj temu ni več tako. Prenos podatkov, metapodatkov je mogoč brez predhodne prijave v sistem COBIS. In v bistvu vse se začne tako, ne, najprej da iščete gradivo. Ko vi dobite nek seznam zadetkov, označite tiste, ki vas zanimajo, tiste, ki, katere podatke želite prenesti, in izberete tale gumb tukaj zgoraj RIS. RIS je en tak splošen format, tako da tudi, če vi uporabljate katero drugo orodje za citiranje, lahko uporabite tale RIS. Ne? RIS paše vse posod. In k Mendeleju, Zoteru, Quikerju, Kulvizu, Wisdomu, popolnoma vse nastavijo, vse RIS gre vse posod. In potem RIS shranite. Jaz uporabljam Google Chrome, tako da se mi samo spodaj pojavi datoteka in potem je tudi odvisno od vaših nastavitev na računalniku. Ne? Jaz imam tako urejeno, da kliknem na to datoteko in se mi odpre v orodju za citiranje EndNote. Pri vas, če še nimate tako urejeno, se lahko zgodi, da se bo odprlo okence in vas bo računalnik vprašal, v katerem programu želite, da to odpreti, ali pa lahko vas tudi vpraša že samo od sebe, če želite to v EndNote odpreti. Lahko pa vas vpraša tudi, spoh, če imate sinhronizacijo urejeno, če želite, da vam odpre v EndNote ali pa v EndNote online. In potem to odprete, shranite v EndNote in kot sem že prej verjetno večkrat omenila, preglejte metapodatke, če so v redu. Ne, pri COBIS-u je tak, da je ena stvar takšna, da se metapodatki o številu strani skupaj shranijo z kratico ST. To kratico ST morate iz orodja vedno zbrisati, ker drugače bo potem citat, ko boste pisali vi vaše zaključno delo, članek, karkoli bo napačen. Ne? Tako da v polju za število strani mora biti samo številka, brez kakršnih koli kratic, kot je ST. Če vi uporabljate slog citiranja, ki zahteva, da potem med viri in literaturo navedete strani, EndNote to ve in bo on sam dodal kratice tam, kjer je to potrebno. Prenos podatkov o gradivu iz Science Directa je naslednji na vrsti, tudi zelo enostaven. Zopet enako greste v Science Direct, izberete gradivo, tisto, ki ga želite prenesti in izberete gumb Export. Ne, vedno je nek gumb Export ali pa Site ali pa More, pač odvisno od elektronskega vira, ampak skoraj vedno se nekje tak gumb nahaja, samo poiskati ga je potrebno. Tako, s klikom na Export se nam odpre eno novo okence, tukaj izberemo zopet tale format RIS in enako kot prej z enim klikom odpremo v orodju EndNote. Tako da to ni posebej zahtevno. Mogoče, če ste novi uporabniki, boste mogoče malo več časa porabili za iskanje teh gumbov, ampak potem, ko boste ga enkrat našli, boste vedeli, kje je, mislim, da ne boste imeli težav. Tako, zdaj pa še Google učenjak. O Google učenjaku je že moj sodelavec Miloš prej kar nekaj povedal. Jaz bi zdaj tukaj samo opozorila, da za prenos metapodatkov gradivo iz Google učenjaka morate imeti ene stvari že prej nastavljene, da se vam to sploh vidi. Ne? Vi greste v nastavitve najprej in v rezultate iskanja. V rezultatih iskanja imate spodaj en razdelek upravitelj bibliografskih podatkov.
Tukaj morate imeti izbrano prikaži povezave za uvoz navedb v aplikacijo. Ne? Samo tako boste potem dobili te gumbe. Če imate vi izbrano drugo možnost, gumbov za izvoz sploh ne bo. In v primeru za EndNote izberete EndNote. To je en ENV format, ki pa deluje samo za orodje EndNote. To shranite in ko ste vi enkrat to naredili, imate potem to shranjeno. Ne? In ne rabite vedno znova to delati. Ne? Potem pa enako kot prej. Vi poiščete gradivo na temo, ki vas zanima. Spodaj vidite, pod zadetkom imate v tej vrstici za en nov gumb, uvozi v EndNote. Kliknete na ta gumb in enako kot v primeru SenseDirecta ali pa Kobisa, kliknete na to novo datoteko in se vam bo odprla v orodju EndNote. Zdaj, ko imate v bistvu gradivo zbrano v orodju, ne, ker orodje ne more citirati nečesa, česar sam nima not shranjeno, pa je čas, da gremo citirati med pisanjem. Ne. Vtičnik Site Value Write, ki je sestavni del orodja EndNote, se poveže z Wordom in z PowerPointom, tako da imate potem en nov zavihek. Ne. Tukaj vidite EndNote X9, v novejši verziji bo tukaj pisalo EndNote 20. Za enkrat nisem opazila nekih velikih razlik med tema dvema zavihkoma, ampak še čas, da nas kaj preseneti. Ampak osnove so enake. Ne? Vi, ko boste pisali vaš članek, vaše zaključno delo, boste pisali, boste rekli, aha, to pa ni moja ideja, to moram citirati, to je delo nekoga drugega, se boste ustavili. Najprej boste preverili zgoraj slog citiranja, zdaj, v tem primeru imam jaz tukaj izbrano APA 6, zdaj že obstaja tudi novejša različica APA 7. Za citiranje potem izberete tale gumb Insert Citation. Odprlo se vam bo eno okno, vi boste v tem okencu poiskali vaš citat, iščete lahko po avtorju, letu, naslovu, ključnih besedah. Bodite pozorni, da imate tukaj, ko je tale search, da piše libraries, da morate v knjižnici iščete, v vaši knjižnici. In potem bo program poiskal gradivo, ki ga želite citirati. Ne? Ampak, če vi tega gradiva ne boste imeli v EndNote shranjenega, ga pač tudi ne bo našel. Ko on gradivo najde, vi samo izberete insert, lahko tudi dvakrat kliknete na, tale, na to gradivo in program vam bo gradivo avtomatsko citiral tukaj med besedilom. Ups, moram iti nazaj, sem kliknula. Se upravičujem. Med besedilom in pa spodaj vam bo gradil seznam virov in literature. Ne rabite potem tudi misliti na abecedo, če je vaš slog navajen podoben API, kjer se spodaj viri in literatura seznam dela z, po abecednem redu avtorjev. Ne? Če vi, večkrat se zgodi, da me uporabniki sprašujejo, da kako pa citirati več avtorjev, več gradiv hkrati. Ne? To je zelo enostavno. Vi, ko izberete eno gradivo, kliknete Insert, greste takoj nazaj v okno Insert Citation, poiščete drugo gradivo in zopet kliknete Insert. Ne? Vmes ne delate nobenih presledkov, to bo naredil program sam. Če pa se vam potem na koncu zgodi, da recimo sploh pri člankih verjetno, da vi napišete članek, pošljete v eno revijo, ki uporablja slog, ne vem, tako tukaj APA 6, oni vam odgovorijo, da ta članek pač pri njih ne morete objaviti, da pa ena druga revija bi pa sigurno z veseljem objavila tak članek, je bolj za njihovo področje primeren. Vi greste pogledati podatke v tej reviji, vidite, da uporablja nek čist drug slog navajanja virov, kot je recimo Vancouver, ampak ne se bati, na EndNote vam pomaga tudi pri tem,
kaj te, ko vi izberete slog, navajanje virov, to ni zabetonirano, spremenite ga lahko kadarkoli. In v tem primeru, če uporabnik pošlje članek v drugo revijo, gre samo nazaj v Word in pod, tukaj pod style izbere pravi slog citiranja in se potem citati spremenijo avtomatsko, na, brez kakršnih koli ročnih popravkov. Če gremo še nazaj, da vidite, vidite, tukaj imate APA 6 je med besedilom se citira po priimku, tale Vancouver pa potem z številkami, ne, tako da je razlika res vidna, to je 1, 2, 3. Ena funkcija tukaj v tem vtičniku Sidevalue Write je še pogosto omenjena in to je se pravi dodajanje strani. Če imate vi neko knjigo, morate tudi citirati stran, ker ponavadi v enem odstavku ne povzamete cele knjige. Takrat pa v tem primeru pa vi že naredite citat, tako po postopku, ko sem prej pokazala, izberete Insert Citation, program vam citira in potem kliknete tukaj se postavite na ta citat v vašem besedilu, greste zgore v Edit and Manage Citations in tukaj lahko dodate prefikse, sufikse ali pa strani. In to, ta podatek se bo videl samo v vašem Wordovem dokumentu, ne pa v vaši EndNote knjižnici. To je dobro zato, ker vi mogoče boste imeli to knjigo kot, ne vem, temeljno literaturo pri več člankih in vedno ne boste citirali iste strani. Ne? Če boste vi stran vnesli v orodje, bo vedno tam tista stran pisala v citatu. Ne? Če pa vi naredite tako, kot sem tukaj pokazala, s pomočjo tega gumba Edit and Manage Citations, pa se ta podatek vidi samo v tem članku oziroma v tem besedilu. Gospa Jerneja, še 2 minute. Ja, zdaj na koncu pa še samo funkcija Match, ki uporabnikom omogoča iskanje primerne revije za objavo znanstvenega članka. Bernarda vam bo potem malo več povedala o nepoštenih založniških praksah. Jaz pa tu samo na hitro vam bom pokazala, kako je, ko vi imate članek napisan, pa ne veste, kje bi ga točno objavili. Ne? Izberete funkcijo Match. Funkcija Match je tudi v tem zavihku EndNote v Wordu. Dodate naslov vašega članka, vaš abstrakt, lahko dodate tudi reference, ki ste jih uporabili in potem program avtomatsko pokaže primerne revije iz baze Web of Science za vaš članek. Tukaj imate potem tudi vse podatke o ranku, kvartilu, kategoriji, impact faktor in pa seveda, kar je zelo pomembno, boste potem videli po Bernardinem predavanju, povezave do prave strani revije. Tako da, to je od mene danes vse. Hvala za vašo pozornost. Tukaj na koncu sem še opozorila na naše raziskovalne vodiče, storitev svetovanja nadaljavo in pa dostopni smo seveda, kot so že vsi pred mano povedli, po elektronski pošti. Tako da, potem, ko boste vi uporabljali to orodje, pa mogoče boste prišli do kakšne težave, lahko tudi se obrnete na mene, pa bomo skupaj poskusili rešiti zadevo. Tako, zdaj pa je samo neham deliti. Tako. Imeli smo eno vprašanje v klepetu in sicer, ja? Ali bi bilo mogoče videti vzorčni primer vnosa in prenosa v Word. Ja, to je bilo tole vtičnik Sidevalue Write, ne? To je ta prenos. Vi podatke najprej shranite v orodje, v samo orodje iz neke zbirke, ne? Tako kot je naprimer Cobis. Iz Cobisa prenesemo v orodje, tam to imamo,
In potem te metapodatke lahko uporabimo v različnih besedilih. Ne? Lahko eno stvar citiramo v zaključnem delu, pa še potem v 10 člankih, če je pač taka situacija. Ko mi začnemo pisati, odpremo Word, imamo ta zavihek in ko želimo to citirati, izberemo gumb Insert Citation in poiščemo ta citat v naši zbirki. In potem kliknemo samo Insert in to je ta v bistvu celotna pot prenašanja iz orodja v Word. Če imamo naložen EndNote X9, ali se nam bo opcija za update samodejno pojavila ali moramo kontaktirati IKT osebo oziroma ekipo? Žal ne, to je čisto nova verzija, tako da je potrebna nova namestitev. Pa potem še en komentar, zanima gospod Bernardo, EndNote je po vašem mnenju najboljši, če sem prav razumela, uporablja Mendeley namreč? Meni so vsa vredo. No. Jaz želim vsem, da bi vsi neko orodje uporabljali, zato ker to ljudem prihrani marsikere težave pa čas. Ne. To zelo, orodje so pa med sabo kar podobna pri funkcionalnostih. Ne. Tako da, če nekdo uporablja orodje Mendeley ali pa katerokoli drugo, pa ima dovolj prostora, se pravi v brezplačni različici ali pa si mogoče celo sam kupil katero drugo orodje, naj uporablja tisto, ne? Če mu je tisto bolj všeč. Vsa imajo določene pomankljivosti, določene izboljšave, pač odvisno je od vsakega posameznika tudi kak vides mu ustreza, orodja, funkcije so več ali manj podobne. Gospod Miloš Petrovič, še za vas eno vprašanje. Ali bosta profila v novem in sedanjem umniku povezana ali je bolje, da že začnemo uporabljati novega? Ja, jaz mislim, da do konca leta je še v bistvu dober mesec, da bi sam predlagal vsem tistim, ki imajo v tem sedanjem umniku shranjene poizvedbe, iskalne strategije, naj si to pravočasno kopirajo in prenesejo potem v novega. To je edino. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje v živo? Ja, še eno vprašanje v povezavi z umnikom me zanima. Zdaj, mogoče sem preslišal, pa ne vem, če je že bilo na to odgovorjeno. Zanima me, če se bo nabor zbirk virov, torej Web of Science, Science Direct in tako dalje, če se bo ta nabor zbirk oziroma baz spremenil v prenovi umnika? Ne, več ali manj ne. Ok, hvala. Prosim. Še kakšno vprašanje? Če ni vprašanj, se zahvaljujem obema izvajalcema. Sedaj sledi 10-minutni odmor, torej nadaljujemo natanko ob 12:30 in takrat bomo, takrat bodo z nami gospa Bernarda Kores, magistrica Dunja Legat in pa gospa Brina Klemenčič. Govorili bomo o tem, kje in kako objavljati in pa o upravljanju z raziskovalnimi podatki. Torej, čez 10 minut smo nazaj.